Moje ime je Damjan Kočevar, prihajam iz podjetja Kamini Kočevar, družinskega podjetja z več kot 40-letno tradicijo. Podjetje Kamini Kočevar se ukvarja z vgradnjo različnih tipov kurilnih naprav, kaminov, peči, tradicionalnih peči. Sedež podjetja je v Šempetru, imamo pa poslovalnice tudi v Ljubljani in v Kopru. Podjetje zaposluje 15 oseb, od tega je 7 monterjev na terenu, 2 projektanta, zaposlujemo tudi 2 mojstra pečarske stroke, malo ohranjamo stik tudi z klasično obrtniško tradicijo. Vse od naših začetkov leta 1970 pa do danes smo se nabrali ogromno izkušenj in znanja. Z lastno montersko ekipo v vaš dom prinašamo ukročene plamene ognja in na ta način pričaramo toploto in toplino v vašem domu. Smo zastopniki večjih priznanih evropskih proizvajalcev kaminov in kaminske tehnike. Za njih nudimo kompletne prodajne usluge, kakor tudi servisne storitve. Naš prepoznavni znak so trendovske, mladostne in pa unikatne rešitve in lotimo se tudi najzahtevnejših gradbenih izzivov. Ponosni smo, da v podjetju podiramo ukalupljene načine in kupcem prinašamo svežino tako v oblikah kot pa v funkcionalnosti. V vseh teh letih našega obstoja smo postali vodilni ponudnik kaminov in kaminske tehnike v Sloveniji. Ta primat želimo še obdržati in kot do sedaj prinašati toplino, toploto in pa domačnost v domove naših kupcev.